Danes je dosti toplo, pa prostor je tudi primeren, tako da sem šel spet k frizerju po dolgem času. Smo že na poti naprej. Danes gremo v bližino mesta Kalamata, kjer bomo čez vikend verjetno. Mislim, da imamo nekih 40 km za prepovozit, tako da nekaj, no, več kot kar ponavadi. Drugače nam je bil ta plac kar všeč. Res smo bili, ni bil toliko miran, kot kar prejšen ta dober. Vsem se neki ljudje mi šli na ta sprehod, kot kar tudi mi včeraj. Ampak vse je bilo pa kar lepo. Sam moramo iti naprej, ker nisva prišla toliko pripravljena na ta plac in nam že zmanjkuje vode, ker smo jo več kot en teden nazaj tankali, tako da. Žal. Že nadaljujemo pot, danes gremo do Kalamate, imamo 41 km še. Najprej gremo v Lidl, tam moramo spet narediti zaloge za naslednje 3 tedne. Potem gremo pa v Marino v Kalamati. V Marino gremo pa zato, ker sta najo že en mesec nazaj vsaj, sta nam opisala dva Slovenca, ki sta v Marini na barki in da so vabljena na večerjo. Tako da bova se tam ostavila, pa se bomo danes malo družili. Sicer ona dva potujeta okrog sveta z jadrnico. Trenutno mislim, da ima je korona malo prekrižala načrte in sta zato v Grči. Več od tega pa ne vemo, tako da v bistvu se že ful veseliva, da zveva, kako zgleda daljše potovanje z barkom. Včeraj sva potem bila na večeri pri onih teh Slovencih. Je bilo kar fino, no. Smo se družili dolgo v noč. Ja. Fajn. Kar zanimive zgodbe sva zvedla. Ona dva sta 3 leta nazaj iz Izole izplula, pa sta pa kam sta šla najprej? Najprej sta šla v Španijo, pa v Gibraltar, potem pa v Maroko, ja, pa dol v Gambijo. In jo je COVID dobil v Gambiji, tako da sta potem bila tam 8 mesecev. Ja, v enem rečnem rokavu, zasidrena. Ja, na sidro, ja. Tako da je bilo že to, je kar zanimivo, zanimiva preizkušnja. Tako da ja, potem pa so se tok meje zaprle, da ima propadl plan, da bi šla pač čez Atlantik v Brazilijo. In sta rekla, boljš da greva nazaj v Evropo, pa tukaj počakava, da mine to sranje. Tako da ja, sta prišla v Grčijo in zdaj sta v tej Marini že od novembra, se mi zdi. V mesta je iz Gambije sta šla vmeš na Kanarske otoke, ja, ja. Pa iz Kanarcev sem, zdaj pa tukaj rihtata malo barko. Ja,
pripravljata, se, da bo ta vse en imata še željo in idejo iti čez ocean ja. do Južne Amerike. Pa pol pač okrog sveta. No, ja. To ima ta cilj. Je pa kar zanimivo zvedati, s kakšnimi problemi se soočajo ljudje, ki živijo na barki. So kar podobni problemi vsem kemperju, ampak je pa še malo bolj specifično zraven, ker poleg tega, da si omejen z vodo, elektriko in vsem, še nimaš kopnega ves čas na voljo. Ja. Tako da, kar zanimivo res. Ja, tako da no, sta nama posodila tukaj še ključek za liceje, tako da se lahko zdaj oprala zjutri. Kaj je pravilni stroj? Pravilni stroj, ima tudi tam niso ovece je oprala. Pravilni stroj. Namesto sušilnega so pa kar njuno barko uporabljati, tako da zdaj čuvata najne obleke po vseh štrikih in po vseh ograjicah visijo, visita do stroja, no. Tako da malo cigansko zgleda, ampak nama zelo prav pride. Je pa efektivno, ja. Ja. Zdaj gremo pa na giros. Ja, se najest malo. Zdaj se glih kar zbudila, zato tako zalimano zgledava. Včeraj smo bili res pozno po konc, pa še ura se je zamenjala, tako da sva danes res čistke, da naj jo je ratrak po vozu. Ja. Tako da ja. Zdaj moramo iče cunje pobrati na barko. So se posušile v celem dnevu, upava, no. Po mes inštrukcije, zvečer se bomo pa spet malo podružili. Ampak ne predolg. Ja. Je pa to za ta vlog, tako da se vidimo v naslednjem. Yeah.